spoštovani gostje, ravnatelj in zaposleni na srednji šoli Lenopina Ajduščina, dijaki in ostali tukaj prisotni. Prav toplo pozdravljeni na naši šoli. V letošnjem letu nadaljujemo z okroglimi mizami, katerih udeleženci so naši nekdani dijaki. Letos okrogle mize potekajo v okviru projekta LITER, vzgoje in izobraževanja za trajnostni razvoj. In so zato tudi tematsko obarvane. Ta večer bomo torej o tej aktualni tematiki razpravljali z naravoslovnega vidika, čez mesec dni pa bomo pogledali še kako družboslovci razumejo ta koncept. Sedaj pa vabim ravnatelja, gospoda Andreja Rutarja, da z uvodnim pozdravom otvori današnji večer. Dragi gosti, lepo pozdravljeni na okrogli mizi, kjer bo govora o trajnostnem razvoju z naravoslovnega vidika. Gre za pomembno temo, kar kaže njena izpostavljenost v medijih ter v koncentraciji različnih izobraževanj, tako v slovenskem kot tudi v mednarodnem okolju. Vesel in ponosen sem na dejstvo, da smo se pomembnosti te teme zavedali že daleč pred omenjeno izpostavljenostjo v zadnjem času. Najbolj aktivni smo bili pri vzgojnem delovanju na tem področju že pred leti v dijaškem domu. Znani so izdelki ponovno uporabljenega tekstila, džinsa, dežnikov in podobno, za kar so več let zaporedoma dobivali posebna državna priznanja. Že nekaj let skrbno načrtujemo in trenutno tudi izvajamo investicije z namenom zmanjšanja porabe energije. Imamo tudi dve lastni sončni elektrarni, usporedno pa skrbimo tudi za izobraževanje na tem področju. Torej, delujemo večplastno, z zgledom in z aktivnostmi. Letos pa smo še bolj sistematično pristopili k ozaveščanju tovrstne problematike, kot ste že slišali, da smo vključeni v državni razvojni projekt na to temo. Vesel sem, da se je na mojo pobudo takoj odzval tim, ki je omenjeno tematiko prepoznal za tako pomembno, da je vredno v šolskem prostoru nameniti posebno pozornost. Zato hvala članom tima za pripravljen načrt in spodbude ter usmerjanje vseh aktivnosti na to tematiko. Na prvi pogled se mogoče zdi, da je vsebine trajnostnega razvoja težko vnašati v šolski prostor, saj smo tu omejeni s časom in vsebinami, ki jih zahteva, na primer, matura. A moramo se vprašati, čemu je šola namenjena? Le pripraviti na maturo in na nadaljnji študij, ali tudi vse življenjskemu učenju. Prepričan sem, da se na naši šoli zavedamo pomena vse življenjskega učenja, zato vnašamo v naš proces aktivnosti, ki bodo pripomogle k boljši in bolj trajnostno naravnani družbi. Zato smo k razvojnemu projektu pristopili zelo na široko in sicer tako, da v aktivnosti vključujemo dijake v šolskih in obšolskih dejavnostih, zaposlene, starše in širšo javnost, ki jo vabimo na dogodke, kot je na primer današnja okrogla miza. Zavedamo se, da je tematika trajnostnega razvoja tako široka in kompleksna, da lahko pričakujemo premike na dolgi rok, le z načrtnim, sistematičnim in tako širokim delovanjem, med drugim tudi v šolskem prostoru. Sedaj pa ne se zahvalim še gostom okrogle mize, ki so se radi odzvali na naše povabilo in bodo z nami delili svoje izkušnje na tem področju. Hvala. Na današnjem večeru bo tudi priložnost za pogovor in izpostavljanja vprašanj vas obiskovalcev. Želim vam lep in prijeten večer. Najlepša hvala gospodu ravnatelju. Sedaj pa vabim, da se nama tukaj pridružijo. Kevin Mozetič, diplomirani varstveni biolog, trenutno zaposlen v podjetju Sartorius Bia Separation.
Nejc Brinčić, diplomirani varstveni biolog in absolvent magistrskega študija varstva narave. Krista Lohar, magistrica ekologije in biodiverzitete, zaposlena v društvu Morigenus. Andreja Škvarč, univerzitetna diplomirana inženirka agronomije, zaposlena na selekcijskem trsničarskem središču v Vrhpolju. In še doktorica Neška Kavčič, znanstvena sodelavka na Mednarodnem centru za genetski inženiring in biotehnologijo v Trstu. Lepo pozdravljeni. Bomo počasi začeli. Naš prvi gost, s katerim bomo otvorili razgovor danes, je Kevin, ki je po izobrazbi varstveni biolog. Po končani maturi si se vpisal na Univerzo na Primorskem v Kopru, na Fakulteto za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije, smer varstvena biologija. Študij si zaključil 2021. Zagovorom diplomske zaključne naloge z naslovom količina mikro- in makroodpadkov na centralni plaži Portorož. V času študija si sodeloval na mnogih dogodkih in aktivnostih v okviru fakultete in nabiral delovne izkušnje na različnih področjih. Leta 2022 si se zaposlil v podjetju Sartorius Bioseparations v Ajdovščini. V prostem času praviš, se ukvarjaš s fotografijo in športom. Bi temu še kaj dodal? V svoji zaključni nalogi si raziskoval količino mikro- in makroodpadkov na centralni plaži v Portorožu. Nam lahko pojasniš, za kakšne vrste odpadkov je pravzaprav šlo, kakšna je definicija teh odpadkov, s katerimi si se ukvarjal in pa mogoče, dobro, vemo, kaj so mikro- in makro, kaj pomenijo pred tvojem, ampak v tem tvojem primeru, zakaj je šlo? Hvala za predstavitev. Spravo, kot je omenjeno, sem se ukvarjal z mikro- in makroodpadkami na centralni plaži Portorož. In to je dejansko, kar vsaka študija malo po svoje razlaga te definicije, kaj ta odpadek sploh je. V moji študiji smo za mejno vrednost izbrali 5 mm, kar pomeni, da vsi odpadki, ki so bili manjši od 5 mm, so spadali pod mikroodpadke, vsi, ki so bili večji, so pa makroodpadki. Ostale študije so imeli, na primer, mejne vrednosti 1 cm, pa vse do tudi nič vejca 1 mm. Določeni pa so poleg tudi razdelili še mestno vrednost, na primer, na mezo odpadke. Tukaj je sigurno nekaj treba še narediti z tega vidika, da lahko imamo bolj poenoten sistem, s katerim bi v bistvu lažje primerjali različne študije in s tem ugotavljali onesnaženost različnih obalk po svetu. V tem primeru zdaj trenutno je zelo težko primerjati, zaradi tega, ker so tako različna odstopanja med različnimi študijami. Glede količine odpadkov, v bistvu smo jih razdelili na več podskupin, sicer mikroodpadke smo razdelili v tri podskupine, to so bili niti, fragmenti ter folije. Največ je bilo niti, tam okoli nekaj čez 80% je bilo, sledili so fragmenti, in najmanj je bilo folijansko okoli 1% smo zabeležili. Makroodpadke smo razdelili pa na steklovino, plastiko, lesene odpadke, kovinske odpadke, cigaretne ogorke in še druge podskupine. Tukaj smo največ, tako pod teži, kot pod tudi količini, zaznali največ steklenega odpada, tja je bilo več kot 50% tako pod teži, kot pod steklovino delcev. Sledili so cigaretne ogorke, in na to še plastika, to je bilo okoli 100 kosov v vsakem primeru. Potem pa se je kar veliko spustilo, naprimer kovinskih odpadkov, lesen, to je bilo vse pod 10 kosov. Čepo sem jaz sem zauzel vse? Ja, recimo, kaj so pa viri? Kaj so viri? Recimo ste kaj ugotavljali tudi to, odkot vse to prihaja. Je to tisto, kar ljudje puščajo za sabo na plaži, ali to morje prinaša, ali kaj so viri teh odpadkov?
odkud virov dejansko nismo iskali, smo pa predpostavljali, da je lahko turizem, da dejansko naša odpadke na obalo. To je bila tudi ena od potez. Smo se pozanimali, kakšni bi bili mogoči viri, ki jih navajajo druge študije, in gotovili smo, da največja količina mikroodpadkov prinaša v bistvu uporaba gum, spravi to cestni otoki, so naprimer velik vnos teh odpadkov, in drugo je tekstilna industrija tudi. In tudi dejansko tukaj spada recimo vsakodnevno pranje naših oblačil, tudi dejansko prinese zelo veliko količino mikroodpadkov v okolje, zdaj tudi, zakaj je toliko, tako velika količina niti bila zabeležena na centralni plaži. Težavnost je tudi v tem dejansko, da ne poznamo sistema, kako bi lahko te odpadke odstranjevali iz okolja. Moje naslednje vprašanje je, če imate kakšen način, mislim, kakšno idejo, oziroma kako bi se sploh rodili tega, oziroma kako bi se sploh rodili iz čiščenja morja, ne? To je ponitvo preprosto. Ne? To je, za obiske za mikroodpadke trenutno ne poznamo nekega prepričljivega sistema, ki bi lahko dejansko odstranjeval odpadke iz morja. Za makroodpadke pa je dejansko tudi čisto drugačna zgodba. Lahko dejansko kar uspešno odstranimo že na viru. To je tudi lahko tukaj tudi pomaga v bistvu dejstvo, da količina mikroodpadkov je dejansko v razvitih državah večja, kot je količina makroodpadkov, ki vstopajo v okolje, prosim tega poznamo dejansko sisteme, ki lahko znižujejo oziroma preprečujejo vnos teh odpadkov v morja. Tukaj so lahko razni čistilni sistemi, razni kompleksi mrež oziroma drugih naprav, ki preprečujejo vstop. Trenutno pa odstranjujejo razni prostovoljci. Tu v Sloveniji naprimer imamo odstranjevanje raznih odpadkov na kopnem, pa tudi obale čistimo na različne načine. Obstaja pa tudi podjetje, sicer The Ocean Cleanup, ki izvaja čiščenje teh velikih The Great Garbage Patch, kot imenovali. Tukaj je dejansko za največjo zbirališče odpadkov, ki od teh oceanov pride za trikontinentalne Francije odpadkov tam. In to podjetje je testiralo in uspešno že odstranjuje odpadke na tem mestu. In to dejansko so razvili zelo preprost sistem, ki ne porablja energije in je dejansko je avtonomen. To dejansko so dosegli z plavajočo tovesedno cevjo, ki ima pod seboj jadro, ki je dejansko najdaljše na sredini te cevi, proti robovem pa se dejansko skrajša oziroma postane bolj plitvo. Temu dejansko naravne sile pripomorejo, da ga oblikujejo v obliki črke U in s tem pač lovite odpadke. Usmerjeno. Tako je. Potem dejansko ljudje tega ne spremljajo, so noter senzori v tem sistemu, ki na to obvestijo, da je sistem poln in potem prijo ljudje z ladjami, poberajo ta odpadka, kar je lovilo in pustijo naprej, da ta zadeva v bistvu plava. In sistem je dejansko tako narejen, da se sistem skupaj s tokovi premika hitreje od odpadkov in s tem dejansko tudi lovi. Ja. Se pravi, če bi malo povzeljal vse skupaj, bi rekel človek, da je kar zaskrbljujoče, ne? Vse to, kar leti okrog, jaz sem bila na sprehodu, sem sposoben vsak dan in ko se sprehajaš po polju in gledaš vse okrašene kanale po Vipavski dolini pa drevesa, ne, zato imamo tukaj tudi budjo, je treba priznati, ki rada pospravlja, ne. In sem prav o tem razmišljala res, koliko je te plastike, a ne, obešeno vse posod. In prej ali slej seveda se bo pač zdrobila nek mikromaterijal in bo odšla, odletela, odplavala kamorkoli, ne. In najbolj še težava v tem, da si težko predstavljamo, recimo en tak, koliko napora je treba vložiti v čiščenje, ne, v odstranjevanje tega v okolju, ne. Mogoče, če bi to malo bolj poznali kot posamezniki, bi mogoče tudi malo drugač, imen mogoče malo drugač odnos, ne, do sebe skupaj. Ja. Mogoče še eno vprašanje, Kevin, tvoje trenutno delovno mesto ni neposredno vezano na varstveno biologijo, kaj pravzaprav počneš in kateri so tvoji največji izzivi, načrti za naprej? Tako res, trenutno delujem v podjetju Bia Separations, po novem Sartorius Bia Separations, v oddelku marketinga. Vsak dani izzivi so dejansko predvsem vezani v tem trenutku na konference, ko
kot podjetje se odločamo, katere konference se bomo udeležili v drugi polovici leta, katere bomo zakupili. In tukaj prihaja do komunikacije z organizatorji, z internimi udeleženci in usklajujemo zanimanja, pač seveda imamo omejen budžet in glede na to je se pač potrebno odločiti, katere konference so za nas zanimive, katere se bomo udeležili in katere ne. Potem druge zadeve, ki so še tukaj, so se pravi urejene spletne strani, urejenje predstavitev za te konference, rečemo, izdelovanje raznega marketinškega materijala, seveda nas je več v skupini in različne naloge prevzemajo različne osebe. Trenutno smo tudi začeli z organizacijo, oziroma počasi začenjamo z organizacijo lastnega eventa, ki se bo dogajal v Portorožu drugo leto. Za predstavitev vaše dejavnosti. E, sam še to povem, mogoče vzom ostalim, letos nas je Bias Operations gostila, ki je bi nam je predstavil podjetje njihovo delo, tako da še enkrat hvala na tem mestu. Je kakšno vprašanje z strani poslušalcev mogoče? Ja, mene nekaj zanima, tako povezano s tem, če se je mogoče že kje na svetu ugotovilo, da nastavlja nova plast sedimentnih kamnin, ki vsebuje plastiko in bo zaznamovala to naše obdobje. To je zanimivo vprašanje. V bistvu nisem nikoli preveril še za tem, tako da je bilo definitivno zanimivo preveriti. Vsakot še jaz nekaj vprašam. Kaj potem recimo naredite s tistimi odpadki, katere ste zajeli? V bistvu, kar sem jaz pobral na centralni plaži, smo v bistvu jih ločili in potem reciklirali, pač zbrali podjetje na reciklažo. Podjetje, ki pa, verjetno sem razvijal vprašanje na Tjoši Klinat, oni pa dejansko reciklirajo te odpadke in tudi sami govorijo, da so profitabilni, ker dejansko to, upam, da tudi to dejansko drži, ker to pomeni pa, da bi kar se pohitrila industrija dejansko odpadkov. To je tudi zelo dobra novica, da dejansko lahko s čiščenjem odpadkov ustvarijo podjetje, ki je dejansko profitabilno. Da, super. Ja, to je res dobra novica. Še kakšno vprašanje mogoče? Če ne? Andreja, prejena bi se da tebi. Hvala. Pa gremo kar na naslednjega našega gosta, Nejc Prinčič. Nec, s Kevinom sta bila sošolca na srednji šoli, pa tudi kasneje. Po maturi si se upisal na univerzo na Primorskem v Kopru, na fakulteto za matematiko, naravoslovje in informacijske tehnologije, smer varstvena biologija. Leta 2020 se je zagovarjal za ključno nalogo z naslovom Navigacijski mehanizmi velikih morskih vretenčarjev. Po diplomski študij si nadaljeval na isti fakulteti na smeri varstvo narave, kjer trenutno raziskuješ vpliv globalnega segrevanja na količino fitoplanktona v Jadranskem morju in zaključuješ svoje magistersko delo. V času študija si sodeloval na dveh evropskih projektih, in sicer Life Euro Turtles ter Life Delphi. Prosti čas namenjaš športu, branju knjig, in v zadnjem času se tudi ukvarjaš z zelišči, pripravo čajev, tinktur, bitke, bo še kaj dodal, smo povedali mi še. No, zaradi izpustov toplogrednih plinov v ozračju, kot posledica človekovega delovanja, se planet segreva hitreje kot kdajkoli prej. Učinke podnebnih sprememb ne zaznavamo samo na kopnem, pač pa tudi v morju. Nec, ti raziskuješ vpliv globalnega segrevanja na fitoplankton v Jadranskem morju. Če sem prav razumela, poskušaš nalogo ugotoviti, kako se bo količina fitoplanktona spreminjala v naslednjih 30 letih. Nam lahko na kratko predstaviš, kaj je fitoplankton, do kakšnih rezultatov si prišel s svojo raziskavo. Ja, hvala lepa. Najprej lep pozdrav vsem, ki ste se udeležili korona mize. Zdaj, kot kar nekdo, ki bo govoril o primarni produkciji in fotosintezi, sem zdrav po poln stol. Če gremo na prvo vprašanje. Se pravi, kaj je fitoplankton? Zdaj, ponekod se zasledi tudi izraz mikroalge, kar nekoliko
malo več pove o samih organizmih, in sicer, da gre za mikroorganizme, ki vsebujejo klorofil in opravljajo tudi fotosintezo, se pravi, so primarni producenti v morjih in oceanih, jih najdemo tudi v celinskih vodah. Se pravi, so na dnu prehranjevalne verige oziroma prehranjevalne mreže, kar pomeni, da imajo kar veliko vpliv na vse više trofične nivoje. Zdaj v svoji raziskavi, kot ste omenili, preučujem količino fitoplanktona v Jadranskem morju. Zdaj do nekih posebnih zaključkov še nismo prišli, še potekajo analize podatkov, ampak recimo, če malo povem, kako potekajo take raziskave. Recimo, količino fitoplanktona lahko spremljamo na dva načina, se pravi, da imamo neke vzorčne boje v morju, na katerih se pač redno vzorči količino fitoplanktona. Je pa od 90-ih let naprej, natančne od 97-ih let naprej, se pa spremlja količino fitoplanktona preko satelitskih slik, ki na podlagi spremembe barve v morju ocenjujejo, kakšna je približno količina fitoplanktona. Vsaka metoda ima svoje prednosti in slabosti. Slabost teh satelitskih podatkov je predvsem ta, da so za dokaj krajše obdobje, se pravi 25 let, kar za takšne raziskave ni tako veliko. In kot druga težava je tudi, da glede na barvo, se pravi ocenjujem, koliko klorofila A je v morju, ne ocenimo dejanske biomase fitoplanktona, tako da imamo samo nek približek, kako se tu spreminja. Zakaj pa je spremljava količine fitoplanktona v morju pomembna? Kakšen je vpliv spreminjanja količine fitoplanktona na ostale organizme v morju? Zakaj je pomembno, da spremljamo? Kako se spreminja količina? Ja, zdaj, če v bistvu fitoplankton njegovo količino se lahko spremlja že samo zaradi človeka, ker določene vrste fitoplanktona so lahko strupene za ljudi, tako da je fajn, da se spremlja predvsem v sezoni, poletni sezoni ali pa na območjih, kjer recimo so ribogojnice oziroma kjer se gojijo školjke. Z vidika, se pravi, ekosistema in naravnih dejavnikov, pa kot sem že omenil, so neka baza, podlaga prehranjevalne mreže, kar pomeni, da imajo vpliv na vse organizme, ki sledijo, se pravi, na vse ostale trofične nivoje. In zdaj spremljanje, kdaj se ta fitoplanktonska cvetenja pojavijo, oziroma blumi oglešnji, to je pojav, ko se količina fitoplanktona znatno poveča. To traja do 30 dni. Je pa pomembno zato, ker so predvsem ličinke, ribje ličinke, usklajene nekako, da ko pridejo ti blumi, se tudi same izvalijo, da se lahko prehranjujejo. Najbližja primerjava je, recimo, ko rastline na kopnem cvetijo, če so usklajene s čebelami, bo pač prišlo do opraševanja in tako naprej. Tako da je časovna usklajenost precej pomembna. No? Je pa vprašanje na tem območju, kakšen vpliv bi imelo, ker pač so nekako druge grožnje bolj tiste, ki pritiskajo na više trofične nivoje. Se pravi, na podlagi teh ugotovitev, ali lahko predvidevamo, kaj se bo dogajalo recimo z Jadranskim morjem, ki je nam najbližje? Ja. Kakšne so recimo prognoze, mogoče tudi strahovi? Ja, kot prvo je treba imeti v glavi, da je vsak ekosistem knjiga zase. Zdaj, Jadransko morje je nekoliko posebno, ker je količina fitoplanktona povsod, v vseh okoljih, je najbolj odvisna od hrani, predvsem dušika pa fosfora. V Jadranskem morju ima
največjo vlogo recimo reka Pad v Držanskem zalivu, ki prinese ogromne količine hranil. Tukaj so še ostale reke, ampak ja. Hranila pa se lahko pridobijo tudi tako, da se vodni stolpec premeša, se pravi hranila, ki so na dnu, pridejo na površje, kjer je fitoplankton. In zdaj, če nekako predvidevamo vplive globalnega segrevanja, lahko nekako predvidevamo, kaj se bo na podlagi tega zgodilo s fitoplanktonom. Se pravi, če se temperature višajo, se vodni stolpec ne bo tako močno premešal, kar so dokazali, da milejše zime ne povzročijo takšnega izbruha cvetenja, kot je huda zima. To je ena stvar. Druga je tudi, ugotovili so že, da se frekvenca pojavov močnejših vetrov, kot so burje, se zmanjšuje skozi leta. Ti vetrovi so tudi zelo pomembni pri mešanju vodnega stolpca. In seveda, če se območje segreva, je načeloma tudi manj padavin, manj snega, in ta pa je predvsem, ima največji vpliv na reke, kot so Pad, ki so odvisne predvsem od padavin in taljenja snega v Alpah specifično. Tako da na nek način se predvideva, da se bo količina fitoplanktona zmanjševala, tudi da se bodo časovna obdobja pojavljanja teh cveten spreminjala. Je pa vse skupaj še nekako prezgodaj, da bi potegnili neko črto. Ja. Okay, hvala. Vsekako pol to pomeni, pa vsega življa, ne? Ja, ja, ampak, koliko sem rekel, ribolovni pritisk je na tem območju med največjimi na svetu. Vprašanje, kakšen dejanski vpliv bi imel to. Nec, že v gimnaziji si kazal afiniteto do morske biologije in najverjetneje boš po končani magistrski nalogi v tej smeri iskal tudi zaposlitev. Kje bi si želel delati kot magister varstvene narave? Ja, trenutno recimo se najbolj oziramo proti morski biološki postaji v Piranu, ker nekako sem že delal v prakso tam, pa sedanji mentor in somentor del sta tam, tako da nekako je že poznano okolje in ja, bi bilo zanimivo. Bi si želel delati, se pravi tam? Imamo še nekšno vprašanje za Nejca s strani poslušalcev. Ne? Smo najbrž zaokrožili vse, pogledali, kaj je. Hvala. Samo naprej, ja, hvala. Naša naslednja gosta je Krista Lokar, magistrica ekologije in biodiverzitete. Po končani gimnaziji si se upisala na Biotehniško fakulteto osnovne biologije v Ljubljani. Po zaključeni prvi stopni si študij nadaljevala na isti fakulteti na področju ekologije in diverzitete. Leta 2019 si študij zaključila z magistrsko nalogo z naslovom Filogenija in filogeografija Medusa v Duri z ostomom v Sredozemskem morju. V času študija si upravljala prakso v okviru študijske izmenjave na Norveško, sicer pa si dodatne študijske in delovne izkušnje pridobivala študentskim delom in prostovoljstvom na Kemijskem inštitutu, na morski biološki postaji in v družbo Morigenos. Po končanju študiju si raziskovalne delovne izkušnje bila v tujini v podjetju NBC Environmental na Novi Zelandiji. Ko si se leta 2020 vrnila v Slovenijo, si se zaposlila v podjetju Kobiktu v Ajdovščini. Sedaj pa si zaposlena kot projektna sodelovka na družbo Morigenos. Že v času študija se je aktivno sodelovala na mednarodnih konferencah doma in tujini, objavila prvi znanstveni članek, v katerem ste predstavili možnost uporabe odpadne morske biomase za izdelavo embalaže v živilski industriji. To se mi zdaj izredno zanimivo. Sem šla malo krskati, ne, res zelo zanimiva stvar. Gospodarska zbornica Slovenije, zbornica kmetijskih in živilskih podjetij, vsako leto organizira tekmovanja Ekotrofeje Slovenije, s področja inovativnosti v živilstvu in razvoja novih izdelkov za mlade inovatorje študente.
2019. si sodelovala v ekipi, ki je prijela priznanje za najboljšo idejo za zmanjšanje okoljskega odtisa. Predstavili ste Altburger, mestni nadomestek, ki je rastlinskega izvora in popoln nadomestek za govejo pleskavico. V prostem času rado ustvarjaš, predvsem riščeš, oblikuješ izdelke iz lesa in potuješ. Krista, zaposlena si na društvu Morigenus v Piranu. Nam lahko na kratko mogoče predstaviš, kaj pravzaprav v društvu počnete, kakšen je namen, s čim se ukvarjate. Ja, lep pozdrav še z moje strani. Ja, tako je, zaposlena sem v društvu Morigenus, katerega cilj je v bistvu preučevanje morskih sesalcev. Naš glavni organizem je velika pliskovka, to je edini delfin, ki se nahaja v Tržaškem zalivu in je v bistvu naš glavni cilj našega raziskovanja. Poleg samega raziskovanja se pač ukvarjamo tudi z izobraževanjem in ozaveščanjem javnosti ter varstvom morja nasploh. Zdaj, v bistvu, zakaj se ukvarjamo z delfini, zakaj sploh preučujemo delfine? S tem, ko preučujemo delfine, vemo, kakšno je stanje populacije, spremljamo njihovo številčnost, če se je populacija večja, manjša. In s tem lahko v bistvu izvemo tudi, kaj se dogaja z okoljem, se pravi, če se situacija v našem morju slabša oziroma izboljšuje oziroma ostaja taka, kot je. Zdaj, delfini so zelo karizmatične živali, vsi jih imamo radi, zato so v bistvu tudi nek ambasador, ki ga lahko v bistvu uporabimo, da ljudem lažje predstavimo to problematiko, da jim lažje pač predstavimo morje, ekosistem in tudi s tem nekako varujemo to področje. Ja, sem sledila, imate jih kar poimenovane, razlikujete jih po lisah in po oblikah plavuti, tako je krpnih, ne, tako je sedaj na spletni strani društva najde kakšne take zanimive zgodbe na to temo. Po končanem študiju si se zaposlila v podjetju MBC Environmental na Novi Zelandiji. Povej našim dijakom, kako v času študija ali po končanju študiju najti priložnosti za širitve znanja doma in v tujini. Kakšno je bilo delo in katere kompetence si pridobila in koliko znanja je mogoče sploh prenosljivka z enega konca sveta na drug konc, če bi primerili. Ja, meni se zdi, da je dosti enostavno v današnjem času. V bistvu vse, kar rabiš, je neka vztrajnost, želja, samo iniciativnost in pol najdeš priložnosti oziroma priložnosti najdejo tebe, tudi tekom študija. Sej pač ogromno je nekih študentskih del, prostovoljstva, tako doma kot v tujini, ogromno je nekih projektov in programov, ki ti omogočajo tudi izmenjave v tujini, tako da se mi zdi, da danes je izkušnje na nekem svojem področju enostavno dobiti, sam pač želja in tako je potrebna, pol pa se najde, ja. Kaj ste pravzaprav v tem podjetju počeli? Kaj je bil cilj? Ja, podjetje se ukvarja z varstvom narave, izvajajo različne monitoringe za okoljsko agencijo, pač državno okoljsko agencijo in ja, jaz sem bila del ekipe, ki je izvajala te monitoringe na zahodni obali Južnega otoka. Poleg tega smo se ukvarjali tudi z rehabilitacijo habitatov in pa z invazivnimi vrstami, ki so tam pač kar velik problem. Bila sem v ekipi znanstvenikov iz celega sveta, tako da v bistvu meni je ta del bil najbolj tak zanimiv, da sem lahko dobila izkušnje direktno iz strani nekih znanstvenikov, ki se s to problematiko v bistvu ukvarjajo že celo življenje. To so gotovo neprecenljive izkušnje, ne? Ja. To taki ekipi, ne? Ja. Super. Vsi strokovnjaki na področju ekologije in biodiverzitete, ne? Zdaj, velikrat se v družbi uporabljajo, celo, jaz bi si upala trditi, kar zlorabljajo ti izrazi, ne? V marsikakšni priložnosti, ne? Zdaj, včasih ljudje tudi malo pomešajo, kaj pravzaprav pomeni eno in drugo, ne? Morbiti eno tako vprašanje, koliko sta pravzaprav ta dva pojma v službi kapitala neoliberalistične ideologije, recimo, ne? Danes, kaj misliš o tem? Ja, v bistvu obe besede se kar pogosto uporabljajo, ponavadi ekologija se uporablja v zvezi z nekim
ločevanjem odpadkov, z varčevanjem, z vodo, sam je v bistvu tu en zelo majhen del ekologije. Ekologija je v bistvu veda, ki se ukvarja z odnosi, odnosi med organizmi in odnosi med organizmi in okoljem. In šele potem, ko razumeš te procese, procese, ki se odvijajo v naravi, lahko začneš z varstvom narave. Biodiverziteta je pa v bistvu nek termin, ki pač predstavlja raznoliko življenje na Zemlji, razdeljene na več nivoju, lahko je na nivoju vrste, genskem nivoju pa na nivoju ekosistemov. Fulkrat slišimo te besede ekologija, biodiverziteta sploh, ker ja, govorimo danes zelo veliko o podnebnih izzivih, o upadu biotske pestrosti. In ja, zagotovo pač je ja, iz strani človeka velik vpliv na samo biodiverziteto in predvsem z našim načinom življenja, se pravi z množično produkcijo, proizvodnjo, množičnim potrošništvom in ja, vsekakor bo treba malo delati na tem in spremeniti situacijo in naš način življenja. Zdaj, če želimo neko trajnostno gospodarstvo, nek trajnostni razvoj, da bojo tako pač prihodne generacije imele vsaj nekaj takega, kot imamo mi, bomo vsekakor mogli gledati celovito, se pravi iz strani podnebja, okolja, gospodarstva in pa tudi konc koncev tudi družbe na ta sistem pač kot neko celoto. Mogoče malo selektivno, a ne, izbirati, kaj, kar vse nam je ponujno, mogoče prav vsega naravno, ne, verjetno v tej smeri. Ja, mislim, da je res potrošnja zelo velika. Svojo karierno pot si začela kot študentka, študentska prostovoljka v 2014-2014 v društvu Morigenos. Kasneje si se preizkusila na zelo različnih področjih raziskovalnega dela in na konc koncu si zdaj zopet v Morigenosu. Boš tu ostala, kakšni so tvoji načrti, ti je delo všeč? Ja, tekom študija sem ja veliko stvari preizkusila in pač, če ko sem tukaj začela srednjo šolo, no, sem nekako dobila to željo po morski biologiji in morskih sesalcih, tako da sem se po zaključeni srednji šoli odločila ja, za študij biologije in v bistvu usmerjala ves moj prosti čas v to smer. Ja, danes sem zaposlena v društvu Morigenos, ki se ukvarja prav s tem in sem jaz zelo vesela, no, da lahko se še naprej izpopolnjujem v tej smeri. Se pravi, da boš verjetno tudi kar ostala še ja. Nekaj časa. Super. Imamo še kakšno vprašanje s strani ostalih slušalcev? Ker lahko jaz? Super je predstavitev, wow. Jaz sem prav fascinirana. Zanima me, koliko je takšnih še podjetij, recimo v Sloveniji, ali recimo na tem našem področju, kot je Morigeno, ki vi delate, ki se ukvarjajo s neko raziskavo, recimo konkretno z morjem, ali nasplošno? Ja, večinoma so kar inštituti in mogoče neka društvena organizacija. Zdaj, za samo podjetja, ki bi se ukvarjala z nekim takim okoljevarstvom ne vem, ja, drugače pa morska biološka postaja v Piranu, inštitut. Inštitut, ja. Seveda. Ja, mogoče na tako, recimo je tudi TOPSNE, društvo za upoznavanje in proučevanje ptic, zelo veliko močno društvo, ki ogromno dela na tem področju, se pravi ne samo tudi vodne ekologije, se pravi vsakega morja in pa tudi kopnega, recimo kulturne krajine, kmečke krajine, mest, recimo študirajo, ne, kaj se dogaja s pticami, ne, te monitoringi spremljave, stanja, števila, povečevanja ali zmanjševanja števila, recimo ptice so taki zelo markantni pokazatelji, no, kaj se z okoljem dogaja, no, tako da to je recimo eno tako zelo možno. Drugač pa tudi društvo za herpetološko, pa recimo za doživke, je tega kar precej sam, večinoma bolj na prostovoljni bazi društva in pa mogoče center za kartografijo flore in faune Slovenije, ne, nekak stoji malo zadej, ne. Ja, jaz mislim, da so pač društva tista, ki imajo to področje čez. Ja, in večina jih bazira prav na prostovoljcih in ljudeh, ki jih v bistvu te tematike zanimajo.
In to, dobra informacija je, da kar veliko teh prostovoljcev. Da, super. Da, seveda, to niso podjetja, da, so se narobe izrazila. Drugo pa, kar me zanima, da li organizirate recimo za, ker ste že povedali, da se ukvarjate s tem, da bi izobraževali širšo populacijo tudi, neke dogodke tako za otroke, osnovna šola? Ja, imamo kar precej programov namenjenega prav temu. Naša ciljna publika so tudi predvsem šole, otroci, tako da ja, to izvajamo. No, zdaj bom, kar jih je padla ta, to vprašanje, bom izrabila za promocijo. Ja, dobili smo v bistvu en projekt, na katerem sem tudi zaposlena in sicer v Piranu ustanavljamo izobraževalno-raziskovalni center, ki se bo pač otvoril letos do poletja in bo v bistvu namenjen javnosti, ker bo v bistvu predstavljeno tako naše raziskovalno delo kot nasploh morje, delfini in vplivi vsega tega na, ja, na ekosisteme. Super, bomo prišli. Hvala, da povabili. Videnih je bilo čez 400, v Slovenskem morju jih je pa tako neka stalna populacija 150, da jih redno videvamo in jih v bistvu poznamo že, sam da jih vidimo, pa vemo, to je. Ja, kar precej. Se mi zdi, da še vedno verjemo, da imamo v bistvu tako stalno pa tako veliko populacijo delfinov, oziroma da sploh imamo delfino slovenska morja. Ja, vse kar, mislim, da je kar precej opažen tudi skopen, tako da dobimo v bistvu klice na ključnih ljudi, da so delfine ljudi iz obale, tako da ja, vse vidijo. Še kakšno vprašanje? Lahko meni, sem potabila za delfine vprašati, pa se vam zdi, da se nekaj spreminja na boljše mogoče? V bistvu v Slovenskem morju, odkar društvo Morigenos to počne, se pravi 20 let, je populacija delfinov stalna, se ne spreminja, ne upada, kar je pač zelo dober znak. To pomeni tudi, da je stanje slovenskega morja ok, da ni nekaj slabšanja v zvezi z, ja, da so slabši pogoji. Zdaj nasploh, se pravi svet, je pa ja, situacija velikokrat dosti slabša. No. Nasploh kiti in delfini so dosti ogrožene vrste. Ja. Veliki so in so ogrožene. Ja, ja, ja. Soja vplivi razno razni, ki pač ja zmanjšujejo število teh živali. Ja. Hvala. Lepa. Andreja, ti predam besedo. Hvala. No, najna naslednja gostja je Andreja Škvarč, diplomirana inženirka agronomije. Po zaključeni gimnaziji ste študij nadaljevali na biotehnični fakulteti na oddelku za agronomijo v Ljubljani. Univerzitetni študij ste zaključili z diplomsko nalogo, v kateri ste posvetili pozornost cepljenju klinske trte, kar je zaznamovalo vašo nadaljno pot. S podiplomskim študijem ste pridobili licenco za kmetijskega svetovalca, kasneje pa še kvalifikacijo posluševalke vina, mošta, drugih proizvodov iz grozdja in vina. Pridobljeno znanje ste prenašali kot kmetijska svetovalka, specialistka za vinogradništvo za celotno Primorsko. Od leta 2006 do 2019 ste sodelovali pri izvedbi visokošolskega študijskega programa Vinogradništvo in vinarstvo na Univerzi v Novi Gorici in imeli predavanje v sklopu dveh predmetov vinogradništvo ter tržničarstvo in selekcija vinske trte. Sedaj ste vodja oddelka Selekcijsko-trsničarskega središča Vrhpolje, članica strokovne vinarske komisije Kmetijsko-gospodarskega zavoda Nova Gorica, sodelujete v panelu ocenjevalcev vina in koordinirate delo svetovalcev na področju vinogradništva. Sodelujete v številnih strokovnih skupinah v domačih
tujih projektih, naprimer FAR, pa Interreg, torej čezmejno sodelovanje Slovenija-Italija, Adrion in ciljnih raziskovalnih projektih, ki jih razpisuje Agencija za raziskovanje Republike Slovenije, naša hrana, podeželje in naravni vir. Ob vsem naštetem ste sodelovali tudi pri nastanku filma Trsničarstvo, ki predstavlja pridelavo sadik vinske trte v Vipavski dolini. Andreja, večino svoje karierne poti namenjate vinogradništvu. Ves na čas dopolnjujete svoje znanje, ga poglabljate skozi svetovalno delo, predavanja, delavnice in strokovne članke. Sklepam, da vas na trto in vinogradništvo veže taka posebna ljubezen in velika, velika predanost. V zadnjih letih se veliko govori tudi o ekološkem vinu, biodinamičnem vinogradništvu, agroekološkem in ekološkem vinogradništvu. Pa vendar je v Sloveniji le 5% ekoloških vinogradov. Zakaj menite, da je tako nizek delež teh ekoloških vinogradov? To je prvo vprašanje. Naslednja pa, ki se navezuje na tega slednjega, kolikšen delež kmetijske dejavnosti v Vipavski dolini predstavlja vinogradništvo in koliko od tega predstavlja prav ekološko vinogradništvo? Kakšni so torej trendi na tem področju? Ja, dobro večer vsem skupaj. Hvala za besedo, za predstavitev, hvala za povabilo. Še enkrat povem, kar sem že organizatorjem, da skoraj ne pašem v to družbo. Tukaj na začetku karierne poti, vsi polni elana, raziskav, jaz pa proti koncu. Tako, kar ste omenjali, mogoče sam en popravek bi dala moje firma. Zaposlena sem na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Nova Gorica, v oddelku z selekcijo in trsničarstvo v Vrhovlju, ja, ki je dislociran oddelek. In ni bila moja taka zavestna odločitev, ko sem končala fakulteto, da sem ukvarjala z vinogradništvom. To je nekako nastalo postopoma, ne, da sem zdaj res že vrsto let upeta v ta del kmetijstva, ki pač tako, kakor je nanesel skozi moje delo, da ga zdaj res dobro poznam, no, vsaj ta del Primorske in seveda tudi Vipavske. In če lahko malčko zasukam vaše vprašanje, najprej to Vipavski del, ne, ker smo na Vipavskem, kakšen delež pridelave predstavlja. Ena taka ocena je, da je na Vipavskem okrog recimo 11.000 hektarjev kmetijskih površin. Če si kaj predstavljate, kaj so hektari, no, mogoče da ja, koliko je en hektar, ne, in nekako slabih 20% od tega so vinogradi. Nekaj čez 2000 hektarjev, 2100, recimo 2200 hektarjev, predstavljajo v tem delu. Če pa bi šli to malo ne samo po površini gledati vrednostno, najbrž pa predstavlja ta del kmetijske pridelave kar tisti večji del, ne, skozi dohodek, ki se ga v vinogradništvu ustvari. Ker druga take panoge, ki so boljše donosne, ne, zagotovo je tu vrtnarstvo, pa sadjarstvo, ampak tukaj so ti deleži površin precej manjše, ne, tako da je skozi tu vinogradništvo res kar pomembno. In pravzaprav tu se nadaljuje eno dolgoletno tradicijo, ne, pridelave grozdja, ki seže že zelo daleč in traja neprekinjeno kljub različnim in težkim težavam, ki so bile, ne, v kmetijstvu. In mogoče tudi ta tradicija, tu je tudi en del te trajnosti v kmetijstvu, ne, kar najbrž paša tudi v to omizje, da nas in ta pogovor, ker tako najprej sem si mislila, kaj lahko vinogradništvo in trajnostno to, ki povežemo, ampak najbrž da skozi to tu sodi. In mogoče tudi prav za Vipavsko ena posebnost, da je zelo velik delež so hrano starih sort, lokalnih, domačih sort, kar je taka specifika v Sloveniji, pa tudi širše.
In spet to kaže ne, na neko trajnost, mogoče je tu povezavi tudi prav s prstnim častvom, tu se pravi s cepljenjem vinske trte, ker so bili tukaj od začetka cepljenja usposobljeni ljudje, ki so tu znali in ki so tudi bolj lahko na enostaven način pocepili tudi različne stare sorte. Tako da se je tudi to ohranilo. Torej je trend na Vipavskem predvsem ohranjenje starih sort. Ne, globalizacija je vse naredila svoje tudi tukaj. Ja, seveda, ampak pravim, da je razlika v tem, da se je kljub tej globalizaciji ohranil kar precejšen del starih sort, to pa je posebno. No in pomislim, da so še na eno stvar navezano v vinogradništvo na to trajnost. Omenila sem velike težave, vinogradništvo je ena takih res prelomnih točk v evropskem vinogradništvu je bil pojav trsne uši, ki je zdesetkala evropske vinograde in posledično se je začelo pravzaprav s cepljenjem ne, na ameriške vrste oziroma križance ameriških vrst. In to je nek tak, mogoče danes bi mu rekli, biotehnološki ukrep, ne, ker se je tega res hudega škodljivca obvladalo, da nas rečemo lahko na tak enostaven način s cepljenjem, brez uporabe fitofarmacevskih sredstv, brez kemije, brez kakšnih agresivnih posegov. Ne, tako da še en vidik trajnosti in še eden zelo pomemben spet za to naše okolje in Vipavske griče, predvsem to možnost izkoriščanja površin tudi na tistih delih, ki niso najbolj prijazni za kmetovanje. V vseh gričih, na vseh namenih površinah omogoča prav pridelava vinske trte, da se pokoristi tudi te manj dostopne, težje obvladljive površine, ki se jih težko obdeluje. No in da rečemo o ekološkem. Kakšen je delež ekološkega vinogradništva, ste povedali v Sloveniji, in Novi Pavci smo malo boljši, so šla prav pogledati podatke, je ta delež malo večji, je okrog 8%. Značilnost pa prav tega, tako če pogledamo bolj osrednjega gričevnega dela, Vipavskih gričov, no, geografsko gledano, pa je še večji delež, okrog 10% ekološkega vinogradništva, zakaj ga ni več? Ne vem, mislim, ni enostavnega odgovora. Najbrž več različnih faktorjev, ki vpliva na odločitev. Ja, sigurno je tukaj več različnih dejavnikov. Vinska trta je ena tistih rastlin, kjer če hočemo ohranjati neko stabilno pridelavo iz leta v leto, so seveda potrebna določene tehnološke ukrepe, med njimi tudi škropljenje. In ob teh naših naravnih danostih, predvsem kar veliki količini dežja, ne, je tukaj ta obvladovanje bolezni, da ne gremo v podrobnosti, veliko težje, ne, se ne da izogibati in v ekološki pridelavi je ta nabor sredstev zelo omejen. In tu je mogoče kar za nekaj pridelovalcev, kar je na tistih večjih ovir. Se pa veliko pridelovalcev odloča, mogoče ne na tisti prav uradni ekološki način, kako bi rekli certificiran, ampak grejo v neko smer te ekološke pridelave in mogoče tudi kljub temu še zmeraj rabi fitofarmacevtskih sredstev se tega zavedajo in tako se mi zdi, da celotno naše okolje izkazuje kar eno tako veliko ujemanje s tem naravnim okoljem. Ne, nimamo 10-100 hektarskih vinogradov, ki jih vidimo po svetu, pa nas je še zmeraj velik delež naravnega okolja, prisotne so različne drevesne vrste. Ne, in taka, naša krajina je taka, bi se rekli, pisana, ne, ni dolgočasna, ne, da bi bilo samo ena kultura. Tako da, mogoče tudi, če nisam tisti procent ekološkega kmetijstva tako velik, mislim, da bi mogli poiskati tiste naše prednosti, ki se izkazujejo tudi na druge načine. Ki delata to področje tudi posebno za ljudje.
vina imamo v zadnjih letih dovolj, občasno celo preveč. Pojavljajo se tudi posamezniki, ki grozdje stiskajo in prodajajo kot grozdni sok ali pridelujejo druge izdelke, džeme, kis, v zadnjem času pa tudi izredno cenjeno olje iz grozdnih pešk. Postavlja se vprašanje, zakaj se v Vipavski dolini nihče ne odloči za pridelavo namiznega grozdja, ki ga večinoma uvažamo. V čem je tukaj težava? Zakaj se nihče ne odloči, da bi mogoče šel v to smer? Ja, ni popolnoma pravilen podatek. Imamo pridelovalca tudi namiznega grozdja na Vipavskem. Vsaj eden je tak res že večji, tudi dokaj poznan, mogoče še par manjših. Zakaj se za to ne odločajo? Spet je mogoče tukaj neka tradicija, ne? Ker je bilo vse to vedno vezano na pridelavo vino. Ne? Pa ne, da bi bili taki, najbrž Vipavci, taki pivci vina, ne drugačni od ostalih, ampak vino je bilo tržno blago, ne? Tako je nekako, je treba poiskati kakšne vzroke tudi v preteklosti. In zmeraj je bila neka zavipavsko značilna pridelava sadja, različnih sadnih vrst. Tudi tukaj imamo možnosti res pridelave pravzaprav vsega sadja, ki je poznano. Ne? In je bil tu razlog, da se namizno grozdje ni tako razširilo. Čeprav na kmetijah so zmeraj imeli posajeno po kakšno trto, nekaj trt, tudi taza, ki so rekli za zobar. Ne, to je bila ena stara sorta buštana, mogoče kakšnemo tudi kaj poznana in še kakšna od ostalih kozi sisne, spet ena stara sorta, ne, ki je manj toliko pozna. Mogoče pa je v celotnem, ne, spet če gledamo globalno, so tukaj velike spremembe in se ta pridelava v svetovnem merilu namiznega grozdja izjemno povečuje. Če v svetovnem merilu se zmanjšujejo površine posajene z grozdjem za predelavo vina, se za predelavo namiznega grozdja izjemno povečujejo, predvsem na Kitajskem, to govorimo o večkratnikih predelave. In da potrošniki stalno skozi celo leto povprašujejo po tem sadju, na grozdju. Ja, tako da je to tisti razlog. Tudi mogoče podnebne spremembe nam grejo nekako v prid, ne, ker je tudi pri nas zmeraj topleje in se te res pogoje za pridelavo namiznega grozdja tudi pri nas izboljšujejo, ker tu gre za sorte, ki tudi pri nas začnejo zoreti že koncem julija, v začetku avgusta. In prepričana sem, da tukaj se bo lahko kar še nekaj dogajalo v naslednjih letih. Predvsem tudi na račun tega, ker je ena velika skupina sort, ki jih imenujemo tolerantne sorte, kjer je res ta potrebna število škropljen zelo zmanjšano in je tudi tukaj ena prednost in nekaj spet gremo v tej smeri trajnosti. Zdaj, če se obrnemo še malo na vaše delovno področje, v Trstnici Vrhpolje pridelajo največ trstnih cepljev v državi, več kot 1,5 milijona. Če je seveda podatek pravilen. To se sliši zelo, zelo veliko. Je res, da je Slovenija samo oskrbna s sadivnim materialom vinske trte? Kdo so kupci in ali vse prodamo v Sloveniji? Podatek je točen. V Vipavski dolini so 3-4 trsničari, največja trsničarska zadruga, ki ste omenili, in še 3 manjše privatne trsnice. In nasploh v državi je ta pridelava sadivnega materiala vinske trte velika, tam okrog 5 milijonov sadik vinske trte letno in to v zadnjih letih, že 15-20 letih presega tisto potrebo, ki jo imamo v državi posajenjo. Tako da letno se zdaj v zadnjih letih posadi tam okrog
dober milijon trsnih cepljenk, ostalo se vse proda v sosednje države. Največji kupci, se mislim, da ste tudi vprašali. Ja, to so kupci, ja. So v Franciji, pa v Avstriji, na Hrvaškem, na Češkem, te sosednje države v Italiji. Tudi v Srbiji, Črni Gori, sem prav danes slišala, v krasničarski zadrugi, ki bojo prodajali nekaj, tudi ja. In posebej pa je poudarek na tem, da smo v vinogradništvu oskrbni, samooskrbni s svojim sadivnim materialom. Tukaj niso še prevladale korporacije, čeprav imamo v neposrednji bližini v Italiji res eno veliko, 100-milijonsko trsnico, ne, ampak ki gre v tem trendu, ne, da bi s svojimi lovkami vse pokrila kot Monsanto, no, za primer, tako da bo malo podobno. Ampak v Sloveniji se je ta pridelava ohranila in skrbimo za tisti izhodiščni material, te podlage, ki sem prej omenila, potrebne za cepljenje, za cepiče, kar je del neposredno mojega, našega dela, in da skrbimo pa tudi za besednike, za repromaterial. Kot ste že prej nekaj omenila na temo tolerantnih, odpornih sort, ne, vlagate velike napore v ohranjanje starih, raznolikih in teh tolerantnih, odpornih sort. Povejte nam, zakaj je to tako zelo pomembno. Vse nekaj ste že prej omenili, mogoče že še besedo na to temo. Ja, v sklopu našega dela oskrbujemo en tudi zelo zanimiv vinograd, mi mu rečemo kolekcijski vinograd, ker gre za zbirko različnih sort, okrog 200 akcesij, niso vse prav različne sorte, ampak akcesije. Pomembno je to predvsem zaradi biodiverzitete, kar ste omenjali pred mano, že tukaj gosti, gre tukaj sicer z to znotraj vrste biodiverziteto. In tukaj so zbrane sorte z celotne Primorske, ne, sključno iz Vipavske doline, plus še kar veliko število takih sort, ki jih imamo za primerjavo, referenčnih sort in še kar nekaj drugega. In seveda je to nek material, ki ga želimo ohranjati tudi za naprej. En del je to nekako ta sama genska banka, ampak naša ambicija je, da bi te sorte šle tudi naprej v življenje do vinogradnikov in smo najbolj zadovoljni, če lahko pripravimo te sadike tudi za Slovensko Istro, za Kras, za Goriška Brda, tako da nekaj zanimanja je tudi v tej smeri in upam, da se bo na tak način tudi to nadaljevalo. Druga skupina pa so tolerantne, kar ste rekli, ne, tu pa je popolnoma ločen del. To so nove sorte, ki nastajajo v takih večjih centrih po Evropi. Nastajajo s križanjem po klasično in predvsem zaradi tega, da bi se mogoče postopoma tudi povečal teh delež sort, ki jih je potrebno manj škropiti. Zdaj, če pogledamo še, če se obrnemo še malo k temu trajnostnemu vidiku oziroma podnebnim spremembam. Trta je sicer znana kot rastlina, ki relativno dobro prenaša visoke temperature, tudi sušna obdobja. V zadnjih letih se pogosto dogaja, da so suše dolgotrajne, trajajo več kot mesec dni, tudi nivo podtalnice pada. Kako trta prenaša ta vodni stres? Ali imajo vinogradniki možnost kakorkoli zmanjšati te negativne posledice? Ja. Trta je pravzaprav ena tistih rastlin, ki najbolj prenaša sušo in je tudi ena rastlin, ki se zelo dobro prilagaja različnim razmeram. Vse to se vidi že iz
tega, ko potujete kjerkoli po Sloveniji ali pa tudi po ostalih državah po Evropi, po svetu, pravzaprav raca na različnih kontinentah, v različnih razmerah, v peščenih tleh, v skeletnih, ne, v rodovitni zemlji, tako da imajo na to veliko možnost prilagajanja. Te pa lahko mi naredimo in vinogradniki za še samo to boljšo prilagajanje, ja, je kar veliko možnosti od priprave tav, skrbne priprave, globoka prekopavanja, kar omogoči boljši razvoj korenin, do izbire primerne podlage, sorte se med seboj razlikujejo, nekatere so za takšne, druge za drugačne razmere, tako da tukaj možnosti so in če so vse te izčrpane, ostaja tudi še možnost namakanja. No? Tako da zdaj najbolj ste tudi kaj seznanjeni, da je v teku ta projekt izvedbe namakalnega sistema v Vipavski dolini, ne? Tako da tudi tukaj se bolj obstaja še ta rešitve. Je še kakšno vprašanje z strani poslušalcev? Grejo ven in oljke se zasajajo, da je več oljk, ne? Ko ja. Se mi zdi, da je en trend. Dejansko so vse površine na Vipavskem vinogradu so se zmanjšale v zadnjih 20-30 letih, ne? Predvsej je to povezano samo situacijo v dolini in z tisto največjo včasih zadružno kletjo, ne? Tako da je dosti tega. Kljub temu pa je eno tako precejšnje število vinogradnikov, mogoče okrog 100 družin, ne, ki te panogo močno razvijajo, ne, tako so uspešne. Da pa oljke nadomeščajo vinsko trto je en tak trend, ki se je začel v slovenski Istri in se nadaljuje. Ne, zdaj je v Brdih in tudi na Vipavskem. Pravzaprav sta po teh zahtevah, ki jih imata, kar se tiče naravnih pogojev, naravnih danosti, zelo podobni, ne, obe taki dokaj skromni rastlini in mogoče je ta oljka še včasih še bolj enostavna, ne, tako za jo oskrbovati. Vse tako je nekako prepričanje. S tem pa, ko bo več oljčnikov, več oljk bo tudi več raznih težav in bolezni. Ne? Tako po nekaj se povečuje, potem so tukaj problemi. Tako da ja, se vse oljke mrsih je širijo. Še kakšno? Mogoče, mogoče je tudi kakšno. Nekako bi se vrnemo nekako na eno tako temo, ki je mogoče zdaj v današnjem času tudi nekako ob stran umaknjena zaradi drugih kriz, mogoče socialnih, političnih, ekonomskih, to je podnebna kriza. Vsi vemo nekako, da, je, da so podnebne spremembe antropološkega izvora, ne? Pa bi kar se vse, ne samo za gospod, ki iz kmetijstva, iz področja kmetijstva, ampak ker se vse vas, ko ste na okrogli mizi vprašal, koliko smo Slovenci nekako ozaveščeni o tem spremembah in koliko sploh mi nekako naredimo za olajšati to podnebno krizo. Vemo, da pač ne samo okolje, ampak tudi človeško življenje, no? Poleti nekatere vasi ostanejo tudi brez pitne vode, ne? Zdaj smo videli tudi izrazito sušno obdobje, ki je potem prineslo tudi požar, tudi na Krasu. Ja, koliko smo mi ozaveščeni, koliko mi sploh kot posamezniki storimo za to, mogoče kar za vse. Bi kateri izmed gostov želel prvi odgovoriti? Vam podam mikrofon. Bo začela gospa Andreja. Težko vprašanje, koliko smo vsi skupaj ozaveščeni. Meni se zdi, da zelo premalo, da tako se jemljajo te težave preveč na lahko in sam za tisti čas, ko se pojavijo. In premalo s tem razmislekom za naprej, ne, kaj bo.
To, kar ste omenili, pomanjkanje vode, prav tukaj, ne, v našem okolju je veljalo prepričanje, da hubla ne bo nikoli zmanjkalo, ne, mislim, tako poenostavljeno rečem, pitne vode, ampak je bilo že lansko leto drugače, ne, marsikje, smo občutili te razlike. In težko pa se mi zdi, da je karkoli narediti nekaj na hitrem v tem, da bi ljudje te stvari drugače dojemali in upoštevali. Ne. Meni se zdi, da prav tukaj, pri vas v šoli, ne, ko imate še mladino, pa tudi v osnovni šoli, da bi se morali več pogovarjati o teh problemih, ker otroci so bolj dojemljivi, bolj učljivi, kot smo mi odrasli. Lažje spremenijo svoje navade. Zavedati bi se morali, da je tudi rodovitna zemlja zelo omejena, da jo ni napretek. Ne? Tiste stvari, ki so za nas tu nekam samoumevne, dejansko niso. Mene skrbi prav ta pridelava hrane. Tako vse zdaj imamo še zmeraj polne police, polne shrambe, ne? Ampak tudi tu, tako kakor voda, lahko se zelo hitro zasuka. In najbrž, če bojo nekje nastale težave, tudi so že, ne? Bojo tiste države pridelovalke hrane skrbele najprej zase in za svoje pridelovalce, ne več za nas. Ne? Tudi če bojo viri, da bi to hrano kupovali. Ne? Spet je to povezano. Če imamo rodovitno zemljo, Vipavska dolina je taka, da se lahko pridelujejo različne kulture, ne? Se tukaj da marsikaj spremeniti in še zmeraj prideliti. Podobno tudi še marsikje po državi, da pa še ostali. Ja, jaz mislim, da se ja da veliko na ozaveščenost, ampak včasih ostanemo tukaj pri ozaveščanju. Dejansko je pa zdaj čas, da tudi kaj naredimo, ne samo na nivoju posameznika, ampak tudi na malo višjih nivojih, ker pač ukrepi so potrebni zdaj, ta moment, ne pa pač čakati. In ja, sej so neprijetne stvari, mogoče smo pač malo vajeni vdobja in je zdaj pač treba stopiti iz tega vdobja, kar je včasih težko, ampak pač je pa treba narediti to zdaj. Moje znanje iz ekologije, mislim, zelo malo ukvarjanje z ekologijo je res majhno, da lahko povem samo z osebnega vidika, da se mi zdi, da ker smo bili majhni, vsaj jaz sem bila majhna, smo pač metali vse skupaj v en koš, zdaj pa mislim, da je že kar precej pridno vsi ga čujemo, tako da ste zavezni, kako kar so že prej omenili, smo precej naredili. Vem pa, recimo, da v delu v laboratoriju proizvedemo ogromne količine plastike in so se začele recimo zdaj pojavljati pobude strani proizvajalcev plastike, laboratorijske plastike, da bi proizvedli neko stvar, ki bi bila biorazgradljiva, recimo, da sem izvedel dobro umetno. Drugače pa v laboratorijih smo ogromni proizvajalci smeti, pri vključevanju vseh plastičnih, papirnih, steklenih. Tako smo še zmer veliki onesnaževalci z te vidika rečeno. Jaz bil pa državo v bistvu v konfliktu interesov. Predvsem naprimer na koprskem območju, kjer je dejansko v poletnem času malo vode, naprimer, rečanski vodovodi, naprimer, oni ne razumejo, zakaj bi mogli spuščati določene, ki morajo, imajo minimalno količino vode, ki mora vedno teči v, oziroma reka, ki bi morajo ostati. Oni bi najrajši pobrali vso vodo in oni ne razumejo, zakaj bi mogli to ostati. To dejansko prišlo iz, ko smo bili na ekskurzi v teh vodovodih, so rekli, da oni tega ne razumejo in da bi tukaj videli to težavo, mislim, da zaradi tega, ker že vodca ne razume, zakaj bi moglo vodo spuščati v naravno okolje in zakaj ne pač uporabiti za ljudi, glede na to, da je bilo pač premalo. Šlo je tako daleč, da so bili tudi tuje investitorje, oziroma so bili tuje investitorji na območju, kako bi to zadevo rešili. In oni so preprosto rekli, da naj slovensko vodno mrežje povežamo, in tudi niso povežani z zaledjem, naprimer tudi z Vipavsko dolino, ki je imela do nedavnega več, ni bilo toliko težav z vodom. Ko je tukaj besilno konflikt in interesov, tudi je kar velika težava za ljudi. Ja, če se najprej nekako ozaveščenosti dotaknem, mislim, da
se ogromno govori o teh stvarih. Vprašanje pa je, koliko se ljudje dejansko zavedajo, kaj to pomeni. Zdaj, po eni strani je lepo gledati te, ne bom rekel protestne, ampak shode v bistvu, že od osnovnih šol naprej. Ampak je treba realistično vedeti, da verjetno te ljudi bolj zamika prost tam šoli, dokaj pa nekako boji za neki. Kakor druga stvar je pa, tu so nekako stvari, ki so po eni strani daleč od oči, daleč od srca pravijo. In tukaj res ni da bi opazili neke posledice in globalnega segrevanja in vseja. Mogoče, recimo, kako lansko poletje, ker je to sušno, da se malo ljudje zamislijo. Ampak ja, zdaj, kakor posamezniki pa mislim, da vse se kar precej dela, vse pa treba zavedeti, da te stvari, da bojo neke opazne spremembe, bo enostavno pač trajalo neki čas. Cel svet funkcionira že toliko let na teh snoveh, zato je prihod pač težko, pa posledice bojo, mislim, učinki bojo rabili neki čas, da se poznajo. Če jaz nekaj rečem, tako kot učitelj biologije, se mi zdi, da je kar velik problem znanje, osnovno znanje prav biologije. Biologija je pač veda v življenju, življenje je skupaj in življenje je odvisno od vsega okolja. Mislim, da je tukaj treba tudi iskati ene vzroke, da se naravoslovno moče malo potiska včasih, nekam v kraju mrbit ali pa mogoče z svojo smirnosti ne čisto objektivna, ampak se mi zdi, da je premalo poudarka na tem, da razumeš koncepte, da razumeš, da so stvari med seboj povezane, da eno potegne za sabo drugo. Če ni nekih osnovnih znanj, pol težko tudi neko zavest spominjaš. Gre samo za neko rutino, za nek dril in to ne bo prineslo efektov. Mislim, da je treba veliko na znanju, na razumevanju in pol bojo mogoče tudi efekti. Mislim, da je... Pa tem spreminjanju tudi vrednot nad sami. Seveda, ki boš tudi razumeti, kaj je zadnji. Če razumeš, potem boš... Mislim, da je večja vrednost, da boš spremenil svoje delovanje. Ja, tako je. Hvala. Še kakšno vprašanje? Jaz bi nekaj vprašal. Opazujem tako, da zdaj vinograd gre na vinogre. Ni kolobarja. Zakaj to? In pa še, kaj menite o zeleni trgarki? O zeleni trgarki pa sami grenki spomini. Sem bila na tisti, ki sem se je tako upirala, ampak to je pa, iz prve roke vam povem, skoraj politično odločitev. Ni da neč vezana s strokovnostjo. Ob teh odločitvah sem se počutila prav opeharjeno, sem bila pa zravanja. Zakaj pa vinogredi, tu mislite obnove, naprava nasado eden za drugim. Delno je to povezano s sistemom subvencioniranja v Evropski uniji, ker vinogradniki lahko uveljavljajo podpore za prestrukturiranje, se imenuje, to je en ukrep, ko nadomestiš ta vinograd z novim, s tem, da lahko uvedeš neke spremembe. In to je vezano na to, da moraš v enem oziroma v dveh letih nadomestiti tisti vinograd. To je zdaj pravzaprav največji razlog. Deloma je pa tudi to pri posameznikih, ker so omejeni v svojih površinah, ker je velika težava dobiti nove površine, ker ljudje se oklepajo svojih površin, čeprav jih nimajo v uporabi, ni tega premalo tega prometa s kmetijskimi površinami, ni najemov, vse to potruje potem. Imaš neke površine, rad bi ohranil vinograd, da se povečo in potem ostane ti to, da gre vinograd do vinograda. Ne, glede bolezni, ker se kot v kulturi se
Ja, dejansko sem možnost za en sklop bolezni vinske trte, predvsem virusnih bolezni, se na ta način se povečuje, deloma se to malo omili z izborom različnih podlag, setvijo kakšnih rastlin v vinogradu, zmenjavo sorte, vse se da kaj narediti, ne, sam dejansko pa so kakšne težave povezane tudi s tem. Zdiste pa najbolj, ker tukaj je neke mladine, ki ne vejo, kaj je zelena trgatu, da še rečem, tu je bil en ukrep spet upeljan od Evropske unije, ni zmeraj tako super Evropska unija, ne, ima tudi kakšne čudne ukrepe, ker je bil pred leti, so bili viški pridelka grozdja, no, predvsem vina, je bil to en subvencioniran ukrep, da se je zmanjševale količine in se je potrgalo grozdje, dokaj je bilo še zeleno, pred dozorevanjem, malo pod septembrom. Prej smo me spraševali okrog ekoloških vinogradov in omenjali ste tudi agroekologijo. Agroekologija je en tak, ne nov, ampak en spet način kmetovanja, ki prihaja tudi k nam, ki je razširjen in tukaj je pravzaprav zame tako zelo zanimiv in zame sprejemljiv koncept kmetovanja, ki se ne omejuje zgolj v te tehnologijo, pridelave, mi tukaj sam kmetijstvo, smo sam mi kmetje in pol novega več, ampak se dosti širše povezuje v prostor do potrošnikov, do razmerja med kmeti in potrošniki, do lokalne skupnosti, in tukaj smo mi šibki na splošno, ni povezovanja, premalo povezovanja med samimi kmeti, med vinogradniki, premalo povezovanja do potrošnikov, tako tudi do šol recimo, zdaj so neke spodbude, da se uvaja tudi doma tukaj lokalna hrana, vse te tukaj pešemo. Mogoče vinogradništvo, tudi sadjarstvo, ima prav vinogradništvo, vinarstvo je še malček, še več kot v tujih panogah tega individualizma, ker čim je gre za prodajo vina na trgu, svoje blagovne znamke, svojega imena, tako da pol, kukor da ne rabiš več nobenega. Jaz pa mislim, da vsak rabi še koga zraven in da tudi tukaj, če bi se povezali, bi bilo lahko še marsikaj boljše. Vse so neka povezovanja, ne da jih ni, ima. Na probi palci so, kar je pred leti ustanovili konzorci zelen, ki je povezoval pridelovalce sorte zelen in tudi nadaljevanju tudi črpinele in je vrsto let zelo dobro delo. So bili tudi opazni kar taki premiki pri kakovosti, grozdja in vina, tudi pri promociji, prodaji, zdaj je nekako bolj potihno, tako da so take možnosti. In pa po posameznih vseh, na takem mikronivoju, so povezovanje. Še kakšno vprašanje, če ne gremo naprej? Aha, je. Še, jaz bi vprašala, pa je vidno nared potencijale na tem določju. Zanima me vaše mnenje o stanju okolja v Vipavski dolini. Kaj se vam zdi, kaj bi bilo potrebno delati naprej, kako? Ker dejansko mislim, da je to zavedanje omejeno se tako s prostorom, kot obimljivost, neke kvalitete, pač premajhno, da je treba tudi za to skrbeti, naše bi bile vaše želje, usmeritve, sama se počutvarjam s prostorom, da te rečiš, praktično. Skratka, me zanima to, ker vsi ste nekje zunaj, vaše znanje, zdaj vse ne daleč, sam še zmeraj ne v tej dolini, ko bi bilo tudi zelo potrebno delovanje na vašem področju. Skratka, kakšno je vaše mnenje o stanju okolja v Vipavski dolini? Bi mogoče začeli da pri Nejcu? Ja, zdaj, moje mnenje o stanju, mislim, da smo kar v redi, kar se da tiče, konc koncu
je res videti, da se zdaj v tem območju dela precej v bistvu izboljševanje iz vsem področji. Zdaj mogoče malo dileme, kako lahko prenese ta del. Recimo, zdaj, če govorimo prav z ajdoščino, vidimo, da se razvija in razvija, raste in raste. Vprašanje je, dokdaj bo to šlo brez, da bi res imelo neke velike posledice na okolje nasploh. Morde, kadar se gre malo tuli, je kakšna smet po tleh in v naravi še zmeri preveč. Ampak to je verjetno zadolžena tudi naša burja malo za to. Drugače pa ja, mislim, da se kar uredi dela na tem območju v zvezi z zelenimi stvarmi in tako. Ja, sem bi se kar strinjal, kar je Nec povedal. Sam bi se pa dotaknil mogoče samih odpadkov, ki jih ustvarjamo. To mogoče pač ne naredimo še zadosti. Zdaj smo mogoče ful proti sežigalnica, rečemo takimi zadevami, pa so druge države, rečemo, bolj razvite, preko Švica ali pa Skandinavska dokazala, da to dejansko tudi lahko kar zeleno, če se naredi to pravilno. In se mi zdi, da bi morali več teh mogoče zelenih otokov, ljudi bolj ozaveščati to ločevanju, sploh pa o pravilnem ločevanju, zato ker, kot vemo, pač vsa plastika se ne da, na primer, ločiti, kljub temu, da je od zada logotip, da je dejansko za reciklažo, tako rečeno, dejansko gre to za nekako marketinški nateh, ki je dejansko zelo podoben znaku za reciklažo, gre pa dejansko za tip plastike. Dejansko s tem samo vidimo, ali je dejansko sploh možno reciklirati oziroma v kakšen smer je možno reciklirati. Tako da smo zdaj, da te zeleni otoki bi bilo boljše, če jih naredimo več, sploh pa mogoče v kakšnih vaseh, ki smo zdaj ni zadosti. In so tudi odprti, še taki so odprti, zelo poredkovani, zato ljudje jih ne izkoriščajo v takim mir, kot bi jih dejansko lahko. In s tem se pač kopičijo odpadki tako na Uravi, kot druge, ki pač ne bi smeli biti. Ja, mislim tudi jaz dosti podobno, da je kar dobro, tudi se mi zdi samo promocija Vipavske doline cilja na to neko zeleno okolje. Bi pa ja, mogoče rekla, da je ful velik podarek je na gospodarstvu, da je mogoče pa tudi dobra priložnost, da začnemo tudi to gospodarstvo, ki kar dobro rastemo v Vipavski dolini, mogoče malo ja, preoblikovati v neke trajnostne smeri. Ja, jaz sem tukaj vpeta, ne, za razliko od njih že dosti let. Mene malo skrbi ta, kar po eni strani taka lahkotnost pozidave tudi kmetijskih površin, ki se dogaja, ne, ker zdaj se mi zdi kar eksponentno raste. In tukaj sem vidi, spet je seveda povezano z mojim delom, ne, tisti del, ki je problematičen. Če gledam ostale ne, dele, zrak, voda, ne vidim tukaj takih težav, ne, da se tudi še poboljšuje, izboljšuje stanje kakšnih vodotokov, potokov in tega, ne, ker ni več tistih divjih odlagališč in take stvari. Ne. Kar se pa tiče prav rodovitne zemlje, pa se mi zdi, da tukaj bi mogli res malo se przdati, ne, se strinjati, da je to gospodarstvo je rasno, mogoče zdaj, da začenjamo razvijati še drugi del. In povečati kmetijsko pridelavo. Kmetijska pridelava ne pada, ne, v vinogradništvu sigurno se gotovo najmanj, ne, ostalo pa dosti bolj. In to je tisti del, ki ga brže rabimo, ne, kakor grožje in živo. Če kakšno vprašanje? Gremo naprej, na naslednjo gostjo. Zvonim svoj. Naša gostja je Nežka Kavčič, prihodnja je zadnja na vrsto in je tma drugačnega področja in se bomo dotaknili še en drug vidik trajnostnega razvoja, ali bi rekel, agende 2030, mogoče z tega zdravstvenega vidika, ne tako ne.
je znanstvena sodelavka na Centru za genetski inženiring in biotehnologijo v Trstu. Si članica Slovenskega biokemijskega društva in po zaključeni gimnaziji si se odločila za študij mikrobiologije na Biotehnički fakulteti Ljubljana in uspešno zaključila diplomsko nalogo, v kateri si raziskovala specifično proti telesa proti dvema virusoma, ki povzročata mononukleozo. Pred doktorsko izobraževanje si opravljala kot štipendist mednarodne šole za napredne študije v Trstu, raziskovala si nevronske proteine in so vključeno signalizacijo. Od 2011 si bila doktorska štipendistka inštituta Jožef Štefan, kjer si 2018 doktorirala s področja celične smrti in seveda tu nadaljevala raziskovanje iste teme na oddelku za biokemijo, molekularno in strukturno biologijo. Leta 2020 si nadaljevala svojo raziskovalno pot v laboratoriju na Mednarodnem centru za genetski inženiring in biotehnologijo v Trstu kot poddoktorska štipendistka za raziskave tumorske virologije. Sedaj si tu zaposlena kot znanstvena sodelavka in raziskuješ humani papiloma virus. Poleg raziskovalnega dela na omenjenem področju si mentorica študentov, nudiš tehnično podporo v laboratoriju in na oddelku za mikroskopijo sodeluješ pri organizaciji izobraževanja. Ves čas študija in raziskovanja se redno udeležuješ, ter tudi pomagaš pri organizaciji mednarodnih konferenc in srečanj v različnih evropskih državah. Si soavtorica 14 povzetkov znanstvenih člankov, s katerimi si sodelovala na mednarodnih konferencah, in dveh izrednih znanstvenih člankov na temo celične smrti. Poleg tega si bila tudi mentorica mladim raziskovalcem z gimnazije Vič in zato prijela Krtkino nagrado. Osebno praviš, da te zaznamuje branje knjig in sicer zelo različnih žanrov, pa predvsem tudi športne aktivnosti. Si redna udeleženka maratonov, pravi, da si jih 10 že pretekla in da je ena disciplina premalo in si priključila še dve ali kako. In se zdaj preizkušaš v triatlon. Bravo. Tvoja karierna pot je kljub tvoje mladosti izjemno pestra. Tvoje trenutno raziskovalno delo je usmerjeno vključevanje mehanizma vstopa humanega papiloma virusa v gostiteljsko celico. Nam lahko na prvi način pojasniš, kaj je pravzaprav tvoje raziskovalno področje, zelo kako to počneš. No, lepo pozdravljeni še z moje strani. Kot vidite, sem zelo neekološko usmerjena, kar se poklic ne potiče. Jaz se ukvarjam s humanim papilomom virusom in mnogi ste že slišali različne reklame in oziroma obveščanja po radiju, kako je nepovabljen gost na marsikateri zabavi. In če zdaj malo karikiram na zabavo in ker bo pustovanje čisto kmalu, dajmo si predstavljati, da je humani papiloma virus res nepovabljen gost. In kar se tiče vključevanja vstopa, je v bistvu se mi ukvarjamo s tem, kako pretenta varnostnike, da vstopi na zabavo. Če si zabavo predstavljamo, da je celica. In na tej zabavi se potem ta virus druži z različnimi drugimi maškarami in ker je tudi sam zamaskiran jih tako zelo enostavno pretenta, da se spravi v VIP ložo, ki je jedro, kjer je pač zapisano vse delovanje zabave. In tam pač prevzame in mešalno mizo, kjer igra svojo najljubšo glasbo, vsem udeležencem pa spretno potakne še kakšno tabletko in jih omami v pijačo, s pijačo. Tako da tu je, če karikiram moje delo. Se pravi, pogruntati na kakšen način, ali pravzaprav stopi. Ja. Kako daleč nad raziskavami, oziroma kaj ste novo ugotovili na tem področju, da te tega vstopa je kaj mnogo že znamo? Kar je novega? V bistvu mi poskušamo ugotoviti, ena od možnosti je, da v bistvu mi izvedemo lutko. Lahko si predstavljate kot model, ko testirajo avtomobile, kako varni so in potem namestijo lutko noter. No, mi za namesto te lutke uporabljamo oziroma pripravimo pseudoviruse in potem mu rečemo, se pravi, niso pravi virusi, ampak samo
igrajo, ne, tudi na testnem avtu ne dajo običajno človeka noter in ga zapeljejo v zid, ampak pač z lutko. No, v tem primeru pač mi uporabljamo, znamo pripraviti te lutke in jih potem spremljamo, kako se pač, kaj se zgodi z njimi in s čim sodelujejo. Se pravi, katero maškaro recimo na poslovanju so najprej omamili, katero so zaprli v klet, ker bi jih izdala in tako naprej. Kar se tiče, kaj smo odkrili, ja, v bistvu smo odkrili, da je virus zelo iznajdljiv in uporablja zelo spretno našo celico za samo promocijo. Ja. Plus tega, da na začetku je bilo mišljeno, da smo samo en varnostnik je bil kriv, zdaj pa ugotavljamo, da je to kar celoten sistem s policijo vred. Korupcija, tudi ne. Se pravi, kar zapletena zadeva, se pravi, sam ga spremu vstopa virusovom celico, oziroma predvsem nadzorom, kaj se potem domaja. Zdaj, mogoče bi izkoristila to priliko, se pravi, absolutno je priporočljivo cepljenje, ne, proti HPV-ju, ne. Ja, ne vem, jaz se tudi zmer prebežem, kot rejem z avtom, pa nikoli ne planiram med prometne nesreče. Recimo, ne, recimo, mislim, da je en tak pogled, ne, v to molekularni svet, pravzaprav sicer težak, ampak veliko pa lahko pol prispeva, vsaj preventivi, a ne, če. Absolutno. Tako da ti spori ni, ne. Absolutno. Tudi da, recimo, so začeli, nekaj let nazaj tudi, da se fantje cepijo, kar najprej bilo umišljeno samo za dekleta. Kar ni bilo nekaj logično. Ja, ker konc koncu tudi vedno se povdarja samo raka materničnega vratu in genitalne bradavice kot največji bal-bal. Res, da se je to predvsem pri ženskah, ne? Ampak moški so zelo pogosto prenašalci. Pač problem tega HPV virusa je to, da v bistvu vsi pridemo v stik nekje tekom življenja z njim. Srečnih 90% pač ne čuti posledic, nikoli ne vemo, da smo bili okuženi, lahko smo večkrat okuženi, glede na to, da obstaja več kot 100 vrst oziroma podvrst tega virusa. Ene so bolj nevarne, ene so manj nevarne. In pač pri fantih se zelo redko kaj razvije, ampak so tudi lahko zelo hude posledice in zato se mi zdi zelo dobro, da so začeli podarjati tudi vlogo fantov pri samem prenosu. Absolutno, pa tudi mislim, da tam HPV ne napada čisto mu sluznico materničnega vratu, ampak nasploh te sluznične epitelije, a ne, različne. Ja, ja, v bistvu, kot sem že prej omenila, imamo 100 različnih vrst. Se pravi, recimo, nekateri povzročajo samo bradavice, ki so pač na koži, tudi kot bar se kdo jih je že opazil in imel, ampak občasno, potem po nekem času kar same izginejo običajno, oziroma z manjšo pomočjo. To so tevi, tu so ti manj nevarni, sevi, ja. Potem pa imamo te, ki so predvsem na sluznicah, te pa pač potem še delimo, ali mogoče recimo samo genitalne bradavice, ali pa potem lahko raka naprej. Seveda pa pač obstaja tudi, predvsem recimo plov ravno pri moških se pogosto poudarja, pojavlja rak žbela. Ljudje si večinoma težko predstavljamo stvari, ki so neposredno skrite očem. Verjamem, da je tudi za večino spostavljajo najbolj težko predstavljivo to raziskovanje in delo na področju molekularne biologije, biokemije, strukturne biologije. Pa vendar je to eno od izjemno perspektivnih področij, ki obeta možnost zdravljenja na nalezljivih pa in genskih bolezni, tudi motenj presnovnih procesov. Ne? A je to tisto, kar te je potegnilo v to delo? To je v bistvu težko vprašanje.
Ja, jaz v bistvu v raziskave sem nekako po nesreči prišla. Vedno sem vedela, da bi rada nekako naravoslovje in na koncu gimnazije sem vedela, da pač ne bom zdravnica in ne bom zobozdravnica po starševskih vodah, ampak sem pa še vedno hotela nekaj naravoslovnega, kar bi mi bilo pač zanimivo in bi hkrati lahko pomagala ljudem. In sem tako naletela pač na mikrobiologijo. Potem pa po koncu študija nekako sem se malo iskala, kaj bi rada in sem prišla v stik z univerzo v Novi Gorici in tako po nesreči zajadrala v raziskovalne vode, ki so me pač nekako vrtičasto potegnile. Ti si mogoče takrat, mislim, da sem tam omenila, da si se obvarjala s temi signalnimi proteini, signalizacijo. Ja, ja. Ste preučevali bolečino? Ja, v bistvu, če se pravi, saj jaz se tako predstavljam znanost, je v bistvu dan danes je, vsi odkrivamo eno majhno puzlo. Nekako imamo okvir postavljen, nekje na sredi pa je naša puzla plave barve in zdaj pač moramo poiskati še ostale puzle okrog. Tako da moja takratna puzla se je v bistvu ukvarjala z enimi receptori, ki so odgovorni za sprožitev migrene. Eden od glavnih ciljev trajnostnega razvoja, tako da tudi tukaj smo, je zdravje in splošno dobro počutje. Glavni namen tega cilja je kako poskrbeti za zdravo življenje in spodbujati splošno dobro počutje v vseh življenjskih obdobjih. Koliko časa misliš, da je potrebno, da nova znanstvena dognanja nekako postanejo del razumevanja, pa tudi delovanja družbe? Kaj misliš, kako je ste? Po mojem, nekje sem prebrala, da to ponovadi traja od 7 do 20 let, kar je precej. Je pa sicer odvisno tudi od tega, kako široka in kako, v bistvu, kako ta problematika zajema svet. Zdaj, recimo, če izpostavimo pač našo pandemijo, takrat se je grozno zelo hitro vse odbivalo, ker je pač smo se zelo hitro učili, stvari so pa šle hitro naprej ven, zaradi tega, ker je bila to velika potreba. Zdaj pač, če bi bil recimo pač COVID sam v Wuhanu in bi tam ostal, mislim, da se nikoli ne bi te stvari tako razvile. Tudi je tudi tu zelo velik dejavnik, kar se tega tiče. Drugač pri tem bi pa še pač rada izpostavila en problem, ki ga imamo znanstveniki in to je sicer, da mogoče včasih ne najboljše komuniciramo z splošno javnostjo, da bi morali mi malo več delati na tem, da bi predstavili svoje delo na poljuden način. Ker običajno pridemo z nekimi bodisi formulami, bodisi težkimi besedami, potem, če se to začne z nekomu to razlagati, se to pač ne bo prijelo. Recimo, pravijo, da stvar razumeš le takrat, kadar jo znaš tvoje babice razložiti. Tako da mislim, da bi mogli vsi večkrat babicam razlagati. Mogoče, ko si načela to temo, eden od takih promotorjev znanosti v Sloveniji, gotovo Sašo Dolenc, psihologična, da ga poznaš, ne? In verjetno bi tam bi več, ne? Več takih Sašov bi potrebovali za posamezna področja raziskovanja, tudi o ekologiji smo prej govorila, ne, ki se zlorabila dosta ta pojem eko, bio, natur, biodiverziteta, da vse mogoče in nemogoče priložnosti. Tako da verjetno res ja, bi bilo ne treba bi na tem narediti. Zanima vam še kakšno vprašanje. Ne, nikoli nisem sodelovala v promociji cepljenja. Sem pa jaz posebno zagovornica cepljenja. Ja, to je. Zelo še eno vprašanje. Pa se posebno razgovarjam o cepljenju. Ma ne za COVID, recimo za ta HPV. Recimo v preteklosti tega ni bilo, se ne vem koliko zadnjih let se tu
se deklice in zdaj še fantje so usmerjeni, da se cepijo. Ma, rekla ste, da je približno 100 teh semov različnih tega HPV-a. Kaj pa to cepivo, s katerim cepijo fantje in punce, koliko teh semov pokrije? Ali za vse te seme? Zdaj tako je. Imamo različna cepiva, trenutno, če se ne motim, so tri različna, to je pomeni dvovalentno, štirivalentno in devetvalentno. Valentno v tem primeru pomeni, koliko sevov pokrije. Se pravi, devetvalentno pokrije 9 sevov, štirivalentno 4, dvovalentno pokrije 2. Cepiva ne pokrivajo vseh 100, ampak zaobjamejo tiste, recimo, tiste, ki so najpogostejši in najbolj nevarni. Tako da s tem ne cepimo proti recimo HPV tipa 1, ki pač je, dajmo reči, najmanj škodljiv. Recimo cepimo pa proti HPV-ju tipa 6, 11, 16, 18, ki so recimo ključni in najbolj svetovno razširjeni pri povzročanju in genitalnih bradavic in raka materničnega vratu, raka penisa in tako naprej. Pač, zato pač, tebe ključne vključijo vnoter. So tudi debate recimo v Afriki, kjer je zelo razširjen tudi HPV kot posod, ampak recimo tam imajo popolnoma drugačne seve, ki so bolj pogosti kot recimo v Evropi, v Ameriki in tudi poskušajo zdaj nekako ustvariti cepivo oziroma da bi usmerili v to, da bi pokrivali njihove seve. Ne vem, če sem odgovorila na vprašanje. Ja, ste zelo postavili moram. Ne bom, pa šoli. Še kakšno vprašanje? Ono so trudni, so predobri. Ljudemo počas sklepamo, ne, zaključujemo našo okrogo mizo, tako da je, ja pripredajem besedo. Hvala lepa. Ja, res je, prehajamo v zadnji del okrogle mize. Spoštovani gostje, čeprav ste uspeli in delujete vsak na svojem področju, pa imate skupni začetni imenovalec, torej srednjo šolo obvezno pilona ajdovščina. Najprej nam povejte, podelite z nami vaše spomine, kakšen spomin, zgodbo, anegdoto, mogoče tako da zaključimo na tak lep način. Pa bomo predala besedo kar gospe Andreji. Najbližja ste bila. Bom jaz začela, ko sem prej ekološko vprašanje spustila. Pač, jaz gimnazijo smatram kot pač eno posebno obdobje v življenju, ne samo z izobraževalnega stališča, ampak zaradi tega, da se pač dosti stvari ti dogajajo takrat. Poleg problemov pri matematiki imaš tudi osebne težave, bojevskom prijatelju in bojevskom ljubljen in tako naprej. Je pomembno obdobje tudi, ko se boš zmeren na konci v četrtem letniku odločiš, kaj boš mogel sam sabo narast, ker je to se mi zdi, da je prva velika osebna odločitev, ki jo narediš. Prehači pa iz gimnazijskih let bi rada poudarila, mislim, izpostavila en dogodek oziroma poseben dan zame, ki pač ni bil maturantski v tem primeru, ampak dan, ko smo pač pri nemščini snemali film in tu se mi je zdelo pač res nekaj posebnega, ker ne samo, da smo se učili nemščino, ampak smo se učili še dosti drugih stvari in nas je kot razred čudovito povezalo. No, če pa res ne vem, ja, mislim, se strinjam z vsem celotnim prvim delom, sploh z matematikom. ampak ja, mislim, da najbolj spominjam, ostanem seveda
kakšne ekskurzije. Pa po vrstu, kada se recimo dobimo pa se pogovarjamo, se v bistvu spomniš tudi ogromno takih majhnih anekdot in vsega, ker niso nič posebne, tekuče pomisliš. Ampak ja, dobri so šolci in šolke seveda naredijo neko svojo zgodbo. Zdaj, kakšnih posebnih pripetljajev ne bi postavljal, ker nekaj še pa profesorju prisotnih, pa ne vemo, koliko nazaj naredijo posledice. Tako da ja, to bi. Pol jaz kar nadaljeval. Sigurno je to neko obdobje, ki se ustvarjajo nova prijateljstva, smo zdi, da pač prijemo kajni mulci v osnovnih šol na to srednjo šolo in potem malo bolj odrasli jo zapuščamo. Glede dogodkov, najbolj se je pač mene osebno vtisano spomin, sigurno športna vzgoja, smo imeli gospoda Putarja, to je zelo zanimivo, ker smo vsakič igrali na to, kar smo si mi zaželeli. In se mi zdi, da je bilo ful super, da smo se razred celo povezali na ta način, da smo se res zmantrali do zadnjega atoma moči pri tej športni vzhod. Ja, mi smo pa imeli lansko leto 10. obletnico, tako da je ena okrogla obletnica od naše mature. In jaz mislim, da se najbolj živo spomnil vseh sošolcev. Andreja je bila moja sošolka, zdaj se vidimo tudi po 7 letih spet skupaj v istem prostoru. Najbolj zabavni trenutki so pa zagotovo bili na vseh teh ekskurzijah v tujini, ki smo jih skupaj obiskali, ker smo se mi zdi najbolj povezali tako razred, kar potem z profesori. Tudi jaz še mrsi česa spomnim, je dosti takih dogodkov, ki res ne pašajo, ne, so zdaj obletnica mature. Se mi pa zdi, da je to bilo eno obdobje, ki je bilo tudi za me zelo pomembno, predvsem zato, ker nas je povezalo ko razred, ko skupnost. Dosti je bilo, kaj se prej praša, če je povezovanja, takrat je bila neka velika solidarnost. Jo nisem pol več videla pri svojih otrocih, ki so bili tudi pilonovci. Dosti medsebojne pomoči, take prav nesebične, skupnega učenja, to se mi zdi, da je bilo ena taka, meni bogata izkušnja in jo tudi poskušam prenašati naprej na otroke. Še ena stvar, nikoli več se mi ni zdelo v življenju, da toliko znam, vem različnih stvari, ko sem jih znala, ko bim razlika, ko bilo mnoga. Tudi tista pač področja, ki so bila meni najljubša in zato mi je žal, ker sem ogromno tega pozabila. Tudi, če kaj skušam ponavljati od umetnosti, pa ne vem, geografije, ne, profesor, ima ne gre. To mi je bilo res eno tako obdobje, da nikoli. To je se samo oža, ne, v študiju je še ostane neka širina in ko se zelo posliš, ste že prej rekli tudi vi, ne, da je si en majhen segment, ne, se zmeri to oža. Od takih dogodkov sem premišljavala, kar mogoče ni več te prakse, sem se pa spomnila, da ko sem bila gimnazijka, je bil planinski krog. In to je bilo tudi moje tako prvo srečanje s hribi, ker doma nismo se ukvarjali s temi stvarmi. In profesorica Neška Mikuš je vodila ta planinski krožek in v 4. letniku 3 vikende zaporedoma smo bili skupaj z njo v hribih. To najbrž za današnje čase je nekaj enkratnega. In ob povratku, mislim, da z razorjem, ko smo se vračali sledi z avtobusom, z rednimi linijami, smo sedeli tako na zadnjih sedežih in so bili naši moški fantje. In so spraševali, katera je naša pa učiteljica, kdo nas vodi in smo jo mi kar tako pokrili, da tu je naša sošolka in ona je zardela tam z nami. Zdaj, ki se jo spomnite in je bila tako dobre volje. To so ljudje tudi
nekaj za današnji čas skoraj nepomljivka. Ne? Tu profesor, da je tako vikende porabljal z nami, je šel v hribe brez podpisov staršev, brez teh obveznosti, ki so danes taka klasika. Ne? To je bilo tako za mene dober vtis od te šole. Hvala lepa, lepi spomini, ki se kar tudi jaz strinjala in pridružila temu. Zdaj, za zaključek našega pogovora pa bi vas prosili, če lahko namenite še kakšen stavek ali dva našemu auditoriju, čeprav ste že kar veliko povedali. No, za izhodišče sva izbrali citat pomočnice generalnega direktorja za izobraževanje pri UNESCO, Stefanije Giannini, ki se glasi: vse bolj se sprašujemo, ali je to, kar se učimo, zares pomembno za naše življenja, ali nam bo pomagalo zagotoviti preživetje našega planeta. Vzgoja in izobraževanje za trajnostni razvoj lahko zagotovi znanja, ozaveščenost, predelovanje, ki je opolnomoči ljudi, da preobrazijo tako sebe, kot tudi družbo. Torej, kako pomembno je v današnji vse bolj zapleteni družbi to vseživljenjsko izobraževanje, tako formalno, kot tudi neformalno. Kaj menite? Ja, zdi se mi, da ko smo v šoli, da se je ful težko učiti, vsi se izogibamo temu, potem pa ko enkrat, ko je pač enkrat potrebno se učiti izven šolskih klopi, je pa kar zabavno, pa enostavno, pa sploh ni problema brati razno raznih stvari, tako da mislim, da je znanje ena velika priložnost, ki jo moramo vsi izkoristiti, ker brez znanja tudi ne bo napredka, ne bo nekih sprememb in konc koncu ne bo niti neke odprte družbe. Jaz bi se pravila do takrat najdena neformalnega dela. Jaz bi ful spodbudila vse, da si ne vzamejo čas, tudi pač dijaki, verjamem, da ste ful zaposleni z šolskimi aktivnostmi in učeni in vsem skupaj, ampak prosim vzamejo si zmer čas za hobije, ker pač nikoli ne veste, kdaj vam bojo hobije v življenju prav prišli. Mogoče za tega, ker modelirate, boste najbolj ful dobro službo, kot, ne vem, se sestavljati kakršenkoli stroj v napred in boste pač lahko združili svoje hobije z službo. Ne vem, meni so recimo prav prišli taborniki, ko sem se navadila prvič organizirati stvari, pa pač je bila to popolnoma neformalna stvar izven šolskih klopi. Tako da vse te stvari pač vzemite jih, uživajte v njih in to pač tudi matematična naloga. Definitivno se bi pridružil glede hobijev, ker dejansko nikoli se ne ve, kdaj pridejo zelo prav, tudi na karierni poti. Sam bi pa rad povedal, da v bistvu pojejte žabo in zdaj bi rad razložil, kaj to sploh pomeni. To je v bistvu anekdota, da je treba stvari, ki se jih želimo izogibati, treba narediti čim prej, ker drugače se bo ta žaba spremenila v veliko hrestačo in potem boste zelo teže pojedli in opravljali nalogo. Tako vse tiste stvari, ki vam ležijo na duši, da morate narediti, dajte narediti danes, ne odlašati na jutre. Mogoče so ufnica. Mogoče se vsem povedanim. Morda bi zdaj še vse nekako dijakem najšo občinstvo, da ne glede na namen, to je zadnje časa popularno, moram podariti. Ne glede na namen, prej sem ne hoditi po galerijah, pa muzejah, pa mjetiti stvari na objekte, ker to ni. S tem se ne doseže ničesa. Ponovati je zmeri lepa beseda, ali kaj sta najlepo. Še gospa Andreja, da je vse veste vsi, da znanje je pomembno, ampak tudi z profesorjem mogoče en tak namig v naših časih, so se vse profesorji veliko časa za tisti
obvezni del, ne samo za tisto, kar je v učnih načrtih. Veliko je bilo pogovorov o aktualnih problemih, tudi tega, ki prej nisem rekla, iz mojih gimnazijskih let zelo spomnim, teh naših pogovorov. Odpirali so nam številna okna, ki so pa prej zaprta. Dajte izkoristiti tu možnosti, ne pol biti nestrpni, če vam nekdo nekaj pripoveduje, kar ni vezano na snov. Se mi zdi, da tudi jake ali učenje so časki, vse konkrat možeš šli skozi tisto snov. Dajte vsi tukaj biti malo bolj tolerantni, bolj odprti. Tako. Kaj lahko še nekaj na moj mlin? Vinogradniški, vinarski. O vinu se nismo pogovarjali, res, da smo v šoli, ampak jaz imam eno tako že vrsto let idejo, željo. Nisem govorila z zdajšnjim ravnateljem, se mi zdi, ampak radi bi, želeli bi si tisti, ki delamo na tem področju, da bi ozaveščali malo mlade tudi glede pitja vina. In da bi nekako v ta sklop priprave na maturo, se hecam, na maturanski ples, imeli tudi možnost tisti, ki bi si tu želeli se spoznati s par vini, z eno manjšo degustacijo. Skušati se spoznati tudi to bogatstvo narave, trajnosti, bolj Radoš Radovedan, ne? Radoš lahko tisti te pravi pivec, ki ga žene radovednost, da zmeraj nekaj novega poskusi doma, tudi ki v tujini in je tu ene delene kulture in zgodovine, tako kot tudi omenjene galerije. Mogoče bi bila lahko tukaj Pilonova šona in tak iskra, ne? Hvala, tudi za to idejo. Mogoče bo naš ravnatelj mora biti dobro, če kakšna linija v internih pravilnih, če je mogoče. No, v tem delu zdaj pa bi se najlepše zahvalila našim današnjim gostom in hvala tudi vam, obiskovalci, današnjega večera, da ste si vzeli čas in izkoristili to priliko, da izvedeli ste kaj novega. In sedaj vas vabiva, da se še nekoliko zadržite zunaj v avli, kjer večer nadaljujemo v neformalnem klepetu, kjer lahko zastavite še kakšno dodatno vprašanje, ki ga mogoče niste uspeli tekom pogovora. Hvala lepa tudi moje strani, vsem tako gostom, kot seveda tudi vam, ko ste se odrežili za našo problemice. Goste smo pripravili tudi manjša daljica, na tako pozornost, ker ste nas pogostili z vašoj prisotnosti. Pa še eno besedo bo dal naš gospod Romantov. Hvala vsem zbranim, ki ste sledili naši razpravi. Z Andrejo se bova pogovorila o tem, kaj lahko naredimo na predlogu, ki ga je dala. In verjamem, da bo tudi na tem področju kakšno inovativno stvar in rešitev dobili. Moram mogoče zaključiti poleg zahvale še to, da opišem darilce, s katerimi se bomo zahvalili našim gostom. Poleg seveda znanja in izkušenj, ki ga želimo v naši šoli predajati na naše dijake, je gotovo šola povezana tudi močno s prehrano. Začnemo, imamo dokaj veliko kuhnjo, ki začne obratovati že ob 4 zjutraj in jo zapiramo šele tja po 8 uri zvečer. Tako da je ta šolski prostor močno povezan tudi s tem področjem. In tudi sami v šoli, kot v sodelovanju z občino, se trudimo iskati take kratke poti, da zagotovimo
čim bolj kvalitetno hrano, kolikor jo lahko zagotavljamo za ta obseg, ki ga pripravljamo. Tudi zaposleni skrbijo za kakšne izmenjave, tako da smo veseli, da tudi sami poskušamo dobrote, ki jih zaposleni oziroma sorodniki pripravljajo doma. In ena od zaposlenih se pa tudi nekoliko bolj resno ukvarja z pridelavanjem sokov, sadja. Tudi smo prvo darilce v tem kontekstu pripravili, tako zabojček domačega sadja in soka. Drugo je pa vezano na umetnost, za katero smo prepričani, da jo treba tudi krepiti in so naše dijaki skupaj z svedem mentorico učiteljico pripravili eno grafiko in jo nekako posvetili praznovanju v lanskem letu, 70 let šole in tudi to grafiko boste dobili. Hvala še enkrat za vaš pogled.